Luiza Miller je zanesljiva ena od Verdijevih mojstrovin, ki temelji pravzaprav na sijajni glasbi. Res, da se struktura opere odvija relativno počasi, težko zraste do zapleta in razpleta, od nizkih glasbenih prijemov do izjemno visoke glasbene učinkovitosti. V sodobnih časih bi seveda kak režiser mlajšega rodu najbrž naredil stvar mečko bolj dinamično v scenskem, mizanscenskem smislu. Gospod Hochstatter je stvar prijel z danimi sredstvi seveda zelo racionalno in se mi zdi, da je bila izvedba, saj premierska, izjemna. Torej, opera Luiza Miller mi je bila izredno všeč. Lahko rečem, da je to ena najlepših oper, kar sem jih kdaj videla. Odlična igralska zasedba, odlični interpreti, predvsem pa je name izreden vtis naredila vsebina. Čustvena, romantična, nesrečna ljubezen. Zato prijetno, ker sem tudi sama tako čustvena, moram priznati, da sem jokala. Nekaj lepega, lepega. Pridite pogledat, ne bo vam žal. Ja, opera je dejansko bila izredna. Prvič zaradi odličnih pevcev, krasne režije in zbor je bil kot en eko v ozadju. Izredna pa je bila tudi zgodba, ki nekje prikazuje prav ta grški tip med očetom in hčerjo in seveda tudi ta nesrečna ljubezen. Tako da oboje, in glasba, in pevci, in seveda zbor skupaj z zgodbo, to je bila ena odlična, eno odlično sozvočje za nas, poslušalce in gledalce. Opera je nekaj posebnega, predvsem zato, ker je to Verdi. Mene je zelo spominjala na Traviato, posebno zadnji del, in jaz sem navdušena, najbolj bom šla še enkrat. Najprej, da povem, da mi je Verdijeva glasba med vse všeč. Ne glede na to, katera opera je bila. Luiza Miller videla sem jo pred dolgimi leti v drugačni postavitvi in drugačni zasedbi. Današnja postavitev je bila sicer na odru minimalistična kot scena, ampak to ni bilo moteče. To je bilo zelo lepo prilagojeno v glasbi in vsebini in tudi pevsko je bila opera povsem zadovoljiva. Tako da sem z opero kot tako zadovoljna. Tudi te italijanske pevci, ki so gostovali pri nas, so mi bili zelo všeč. Zlasti tenor mi je bil všeč, da seveda ne govorim o glavni vlogi Luize. Režiser je naredil sceno in sicer dramaturgijo v zelo bi rekla minimalističnem slovu, ko sem že rekla, ampak ni bilo poteče in smo res lahko spremljali celotno stvar z velikim veseljem in z velikim užitkom. Zame vrhunska, zelo smo uživali. Predvsem bi pohvalila petje grofa, potem seveda našo Nuško Drašček. Celotna izvedba predstave mi je segla globoko v srce, ker ta opera je zelo malo krat predvajana. In to, kar se mi zdi, da je bila vrhunska zasedba. Uživali smo, mi si želimo še takšnih predstav. Predstava je bila nekaj posebnega, ker je bila sama zgodba zelo tekoča in je nas občinstvo stalno držala v napetosti, tako da smo v bistvu samo čakali, kaj se bo iz vsega na koncu izcimilo. Res odlična zasedba, odlična izvedba, tako da sami komplimenti.